Hvala lepa. Hvala se dobro, da gospod Mišo Šapec in Reza Grudnik. Mi pa gremo na pokalno prvenstvo, ali zdaj je torej nastopil njihov trenutek. Generalna uvrstitev, na tretjem mestu je Branko Lukman. Drugouvrščeni je Miloš Ješer. In zdaj seveda še zmagovalec, dame in gospodje, Andrej Vidmar. Vaznik Ostina Hilja. Zanimalo se kar nekako pri rasu. Veliko noč bom drl njegovo garažo. No, malce se šalim. Tukaj so trije najuspešnejši, najhitrejši, najbolj točni, moram reči, starodobniki. Oziroma vozniki starodobnikov, pokalno prvenstvo, Andrej Vidmar na prve, Miloš Ješer na druge in Branko Lukman na tretje mesto. Čestitke. Med starodobniki to pa je kodelni klub na prvem mestu. For drinks, for friends, for links, oh may the Lord be thanked. Amen. Amen. Okay. Oh my Amen. God.